Leto 2025 bo torej magično s podporo Venere in Neptuna, angelov in vodnikov in prebujanja naše najlepše življenjske energije, za katero je pomembno, kam jo ustvarjate, kam jo usmerjate oziroma kako z njo sodelujete. Zato vabljeni k nakupu najlepšega do sedaj magičnega planerja za leto 2025, ki je že z nami, in pa tudi v našo najlepšo skupnost, presenečenje letošnjega leta, skupnost, kjer bomo brez reklame in brez vsega so ustvarjali zlato dobo z našo podporo, z našimi nasveti in tudi v posebni skupini VIP manifestacija za vse, ki boste naročili naš magični planer in tudi kakšne druge vsebine za manifestacijo uspešnega življenja. Tam se bomo družili že v avgustu na način, da vam predam nekatere vaje, s katerimi boste z lahkoto prišli v stik z angeli, vodniki in tudi svojo energijo, svojo dušo in ustvarili dobre predpogoje za sodelovanje z najlepšimi energijami prihodnega leta in pa v letošnjem letu že zaključili, tako kot ste si želeli, nekatere projekte. Tako da ne odlašajte, energije nas prebujajo, želijo sodelovati in tako smo tudi mi sodelujoči z njimi, z najlepšim magičnim planerjem do sedaj. Nekatere izboljšave so notri, pišite mi, kako so vam všeč in če še kaj pogrešate, bomo dodali, ampak mislim, da zaenkrat je tole top, najboljša verzija do sedaj in seveda z meni najljubšo barvo, barvo angelov in vodnikov. Hvala za vaše sodelovanje z nami, za zaupanje, pozornost in vse dobro ter srečno.